nekako mislim takole. Veste, ko je človek še otrok, takrat mu je vera vse svetu. Vse svetu. Potem, ko pa pride recimo puberteta in potem še naprej, potem pa nekako, veste, človek v svojem, ne bom rekel, napuhu, vendar v svoji prevzetnosti nekako tako misli, da mu vera ni potrebna, da lahko živi tudi brez svete maše nedeljske, da lahko živi tudi brez molitve. Pride to, čeprav od časa do časa vidi cerkev, pa gre v cerkev, pa moli, potem pa pridajo zrela leta, ko se človek zamisli, kako je lepo rečeno v nekem koncilskem odloku, Sveti Duh bo zmeraj ljudi spodbujal na ta eksistencialna vprašanja. Odkot sem, kam grem, čemu živim, kaj me čaka po smrti. To so bivanjska vprašanja. Sveti Duh vsakega človeka, tako v koncilu, berem v koncilskem odloku, vsakega človeka nekako na ta vprašanja spodbuja oziroma mu v srcu spodbuja ta vprašanja. Čemu trpljenje? Čemu sem rojen jaz? Čemu nisem umrl takoj po smrti? Čemu in tako naprej? Kaj me čaka po smrti? Ta bivanjska vprašanja prijajo človeku v zrelih letih. In takrat, če človek gleda se svojim razumom, potem pa se vrača nekako nazaj. Tako da mislim, vaše vprašanje, da mladi zapuščajo cerkev, se bodo mnogi vrnili na stara leta spet nazaj v cerkev. Zakaj? Veste, ena molitev je, ki jo molimo trikrat na dan, Angelovo češčenje, in tam je molitev. Svojo milost, Gospod, vlij v naša srca. Vlij, vlivati. Infunde, latinsko. Se pravi, pri krstu se vlije v našo dušo milost. To je gracija infuza. Vlita misel, vlita milost in ta v človeku deluje. Nekaj časa morda miruje, ko je človek krepak, mlad, ko misli, nikoli ne bom umrl. V stara leta pa se tista psajena, vlita milost spet zbudi v njem in spet išče Boga in cerkev. Tako bo tudi z mnogimi mladimi, razen seveda, če se upirajo Božji milosti. Človek je ustvarjen po Božji podobi, se pravi, da ima razum in svobodno voljo. Bog nima rad robotov, Bog hoče, da ga svobodno ljubimo. Torej, če se mladi, razen če se res upirajo Božji milosti, večinoma pa upam, da se ni moč upirati Božji milosti in bodo mladi spet zahajali v cerkev, ko bodo v mojih letih.